Živijo, jaz sem Simon. Prosili so me, da vam povem svojo zgodbo. Ni tako simpel, ma se bom potrudil, da bom povedal vse po resnici. No, zdaj pa bežite z mano. To je izobraževalni film. Temeljna zmožnost učenje učenja. Ko sem jaz prišel sem delati, to je pred 31 leti, je bilo tle zaposlenih 850 ljudi. Zdaj na koncu nas je bilo 105. Niso lepi trenutki, zdaj ko je tu vse prazno, ne, sigurno da ne. Pozdravljen. Vidi? I pa shujšel, nekaj reči. Ja. Dobro si ti, Miško. Še ne spravam. Simon ni nikoli omenil, da bi kaj nadaljeval šolanje. Kar vem, je zaključil 2 letnika lesne šole v Novi Gorici, na kar je šolanje pustil, vendar ni nikoli izrazil kakšna želja po nadaljnjem izobraževanju. Zmeraj je bil pripravljen poskočiti na pomoč, zmeraj je bil pripravljen zadelati, tako da Simon je bil res vsestranski delavec. No. Simon je prišel prvič na Ljudsko univerzo Ajdovščina januarja letos. Je povedal, da je brez službe ostal, končano ima samo osnovno šolo, tako da je izrazil željo, da bi se še naprej izobraževal. Predstavlja samo brezplačne programe pri nas. V pol leta je praktično obiskoval 3 daljše izobraževalne programe in ob prostih dneh je hodil tudi v središče za samostojno učenje, kjer je samostojno pridobival znanje. Na začetku je bil nekoliko zadržan, mogoče zaradi skupine, ker so bile večinoma ženske. Kasneje se pa zelo razgovoril, pozitivno deloval na skupino, zelo hitro se učil. Simon je dobil eno veselje do učenja. Je ugotovil, da učenje ni nek bav, ampak da se ima na skupini zelo fajn, da mu učenje predstavlja tudi samozavest na en način, oziroma pridobljeno znanje mu predstavlja samozavest. Možnosti za naprej so se mu tudi odprle, navdušil se je nad tem, da bi končal šolo. No, zdaj vam bom pa povedal celotno zgodbo, kako sem se učil, na kakšno motivacijo sem imel pri izobraževanju in da optimistično gledam tudi naprej. Na začetku sem bil zelo pesimističen, brez službe sem ostal, nisem videl niti izhoda, niti marsikatere stvari. Tu so opisali delci, ki so že vedeli, da je vse pod stečajem. Te kar stisne. Me kar stisnil, ko sem prišel tudi danes skozi vhod.
Tudi spomini so tam noter, v Codevcu, pa nekaterih nisem videl že več kot 1 leto, ne. Tako da je kar žalostno se okopja, žalostno ratam, ja, prav tako potrč, tako. Si mislim, koliko smo delali, kot zmešani in zdaj je tako. Ne so v redu občutki, ne. Niti na kraj pameti me ne prišlo, da bo taka firma kot Lipa šla v stečaj. Izbrati sem bil brezskrbno, pač služba zjutraj smo delali in tako. Nisem pričakoval, da lahko pride do takih posledic, kot so se prvi naredili, ne. Da bo čisto zahačen kontekst življenja je bil. To je pač zgodba, žalostna na koncu. Ko so kapi stili šli, primer, kaj jug, se spomniš to, ko so ljudje to otekali gor in dol. Tako da je kar hudo. Smo se doskrat tudi menili, ko so bile pauze in tako naprej, smo se doskrat menili o teh stvareh. Da kam tu pile in pa ženske so imele svoje probleme doma, pa tako smo se tudi izpovedavali prav osebno. Kakšen bod malo žalostno se okop, kakšen bod malo pretresljiv, so bili različni ljudje in različne zgodbe, ne. Za par žensk vem, da se izobražujejo, lih tako na ljudski, ampak jih dela pač na kmetiji doma, zdaj ostale pa ne vem. Ostalo pa ne vem, ki je. Bel na zavodi in tako. Nekateri pa tako, da niti ne vejo, rečemo, v teh programu, a se pa ne upa niti priti na začetki, rabijo eno spodbudo, ne? Da jih prhneš dobesedno naprej. Ne, tu je tisto. Marsikajšni so sposobni, ne? Tudi šolo narediti, tako kot jaz imam plani, ne? Sam ali imati strah, ali pa niti ne vejo, ali pa se ne upajo vprašati. Ker sem prišel na Lipo delati, vem, da sem bil kakšen bolj tudi grozno živčen, nevoljen, tudi brez volje kakšen bolj. Tako da tu se spremenilo s tem. Se človek spremeni. Tudi sam po sebi sem videl, da ne pije tu nikamor, ne. S takim odnosom tudi izgubiš ljudi, ne. Da stoji ob strani in pa tako. In doma jih izgubiš in sodelavce izgubiš, ne. Tako da ne bo kaj, bo treba spremeniti stvari. Te zbistrijo, no. Nekateri so me takoj vzljubili, nekateri me niso. Sem rabil več cajta, da sem kontakt z njimi, tudi tisto sem prebrodil počasi sam. Ko so videli, da sem prijen in tak, so me tudi dostikrat klicali po drugih oddelkih, da sem hodil pomagati, da nisem bil sam v žahi. In najbolj sem se porazumel, zamenil z delovodjami. Je porazumljiv, po eni strani tudi so bili ljudje tu živčni, kakšen bod, ne, zaradi dela, pa kakšen je bil tudi kaj bolan, pa so se krehali z majstrom, je bil tu živčnost vmes in pol kakšen bod smo se tudi med sabo nehote skrehali, ne. Ma drug dan smo že vse pozabili, tako da je ostalo pri tem, no. Tole je pa Johmanov malen, rečemo v ajdovščini. To je ostanek Johmanovega mlina, ki je predhodnik mlinotesta današnjega. Ta mlin je simbol situacije, ki je trenutno v ajdovščini. In veliko ljudi je, ki tako kot Simon išče svojo prihodnost. Če primerjamo iz leta 2008, ko je bila številka 500 brezposelnih, imamo danes 1550, je cifra zelo velika. Da je slabo. Dela, po katerih je povpraševanje, se da naučiti, vendar je problem pri teh naših brezposelnih moških predvsem starost. Starost teh oseb je tam čez 50 let, v 43%. Torej, vključevanje v šolanje formalno je oteženo. Pri tej starosti vsekakor. Motiviralo bi človeka, da se začne učiti s tem, da vidi perspektivo, da bo s tem dobil zaposlitev, možnost dela in s tem preživljanja sebe in družine. Začelo se je pa po stečaju Lipe, ne. Mislim, ker se je že lotil stečaj Lipe, sem že začel malo študirati, zakaj bi jaz mogel delati tako delo, najbolj ponižno tako, če z izobrazbo bi rečemo lahko najdu si boljši in boljši plačilo, ne. No, s tem se tu že malo lotili, to so bile začetne osnove, ne. Po je bil pa tisti strah za iti naprej, ne.
Ko sem šel na zavod, sem na zavodi tudi povedal, da ima tudi izobraževalne centre, tako je Ljudska univerza. So me poslali na Ljudsko univerzo, tam so me seznanili s programi. No in potem se mi je odprl en interes, da bi pa ne bil slavo priti do kakšne izobrazbe. No in to je bil tisti ključen trenutek. Pa tudi doma se je malo spremenilo. Prej se je imel tudi eno smrt v družini, tako da se je s tem podašavalo, sem bil s tem, se moral preboliti so stvar in tu je tudi trajalo. Še rečemo, še danes se spomnim datuma, rečemo, od smrti moje mame, tisti dan nisem razpoložen, sem gotov. In še skozi, rečemo, imam še spomine in tako naprej, tisto še skozi. Že se skozi prisotno, no, ne več v taki moči. No, ko se je tu malo umirilo, s tem polje pa šlo naprej. To so bili koraki začetni, kar se tega tiče do izobraževanja. Prav vključevanje v različne programe, učenje mu je odprlo, da se lahko znotraj skupine pojavil tak, kot je. Pa sem se odločil, da grem pogledati na Ljudsko univerzo, bili so razpisi. In sem se potem odločil, da je lepo, da poskusim stvari. Na začetku so mi tam predstavili program, kakšnega se bi učili, smo imeli od računalništva, pa še druge stvari. In sem se odločil, da se bom prijavil na ta tečaj. S tem se je tudi začela moja pot, kar se tega učenja tiče. No, ko sem prišel na Ljudsko, pa bom na začetku imel straha, kaj bo vsemi, kaj mi bo vse kazali, kaj bo delili z mano. Nisem šel doskrat, nisem šel sam s tem namenom, da se bi sam izobraževal, tudi zaradi družbe. So se malo posmijali, pa kaj smo rekli, pa malo pa klepetali in tako. Tu so bile take zanimive stvari. Tebi je govorka so znane. Tušti, ja, ne bom. Ja. Smo videli, da smo v bistvu vsi enaki. Skoraj vsi smo bili brez službe. Zanimivo je to, da sva bila letos s Simonom sošolca. In k nam je pa prihajal v trgovino s svojo mamo, kakor 4-leten otrok. Bil je zmeraj resen, zadržan, zmeraj v svojem svetu. Oba sva bila slušatelja tečaja angleškega in italijanskega jezika in povem vam, Simon je na tem tečaju pokazal svoj pravi jaz, da je želen znanja, da ima v sebi znanje in to znanje je kar koprnelo z njega in resnično lahko rečem, prave besede so tu, da je Simon dobil krila. Zmeraj sva skupaj sedela, zmeraj sva kakšno rekla, zmeraj sva se hihitala tam na koncu. Pa se malo posmeješ, pa recimo kakšno zineš tako, ampak tudi od tega nekaj odneseš. Zato, ker se giblješ v nekje enemu krogu, ki je tebi enak. Šoli so nas pa zmeraj predalčkali. Pa zmeraj so bili profesori tisti, ali so te vzeli na muho, ki nisi nič znal, ali si jim predolg jezik, ali karkoli. Pač oni so mogli klasificirati. Tukaj tega ni. Eni starejši, eni mlajši, vsi na istem nivoju. Več, kot sem želel novih programov videti, bolj sem se udejstvoval. Najbolj fajn mi je pa bilo, ker smo bili v skupinah po 15-16 ljudi. In je bilo fajn, smo se tudi med sabo že dobro razumeli. In s tem sem tudi zaradi tega hodil tudi na te tečaje, tudi malo zaradi družbe, malo zaradi smeha in tako naprej. Je bolj sproščeno. Ni tizga, da bojo ocene in tako. Ni tizga straha. Prije z veseljem, tako, ko v bistvu si brez službe in tako mi pride z enim elanom sem tako v družbo. Jaz namreč igram pri igralski skupini in se ne znam prav dobro učiti. Zdaj se bom pa že boljše znala. Bom znala poiskati prav način.
kako se učiti test, kako si najbolj zapomniš, kdaj si najbolj zapomniš. Ja, mi bo prišlo tu zelo prav. Najbolj se mi zdi pomembno pri šivanju. Jaz zelo rada šivam in časi so taki, da bomo lahko res zmeraj bolj šivali in flikali. Na začetku nisem niti vedel, kaj se spuščam, je bilo računalništvo, nisem imel niti pojma, zakaj se je znosno samo tipkovnice in neč od programu, ništa. Vsak dan bolj, vsaka uro več, ko sem hodil na ta tečaj, zmerom boljši mi je tudi šlo. V službi se nismo imeli časa tega učiti, v službi so ti sam pokazali, točno tisto naredil, pa nič več. In zdaj, ko tlele pridemo, zelo veliko zvemo, te osnove pismenosti. In to se mi zdi najlepše, ker nekaj odpre se ti kar odpira naprej in naprej. Je pa res problem, da tega prej nismo mi niti rabili, oziroma ni bilo potrebno rabiti. Ja, prošnjo jaz napišem na list, hči mi prepiše na računalnik. Zdaj, mislim, da po tem tečaju, da bom zmožen sam prav. Prej sem delal na Primorji 40 let, sam skozi okrog po terenu, ne? In zdaj sem pa v družbi in mi je tako lepo, ko se z družbo pogovarjam, z ljudmi. Ko prvič ne vem, koliko bom odnesel, ker sem prvič za računalništvo, sam upam, da se bom pa še enkrat upisal, čuti, ja sam plačam druge. Prej človek misli, da veš zadosti in da ne rabiš nič več, ne? Pride trenutk, ker spoznaš, da moraš nekaj na to naložiti, razumeš, da boš sledil cajti, čeprav moram poudariti, ne, katastrofa od cajta. V hiši vidiš, otroci to je si poslujejo z računalnikom, po sveti si naroči kosilu, ne, ti pa ne znaš niti interneta skoraj užati. Je pa neko razporedje, verjetno miselno moraš ti priti noter in prinesti v motoriko in pol to šiba, ne, ki zdaj točemo z enim prstem, kot da bi imeli železne, ne. Ja, moškim je tudi dosti sposobnosti, recimo, ki jih ne znajo izkoristiti, kad doskrat rajši preležijo na kavči, kakor da bi se kaj pokazali. Moški več ali manj niti ne uporabljam toliko računalnika, ker imam pač druga dela in tako. Pride pa situacija, ki bi uporabil, pa ne znaš, ne. Ja, super občutki so, ne. Še najlepše pa mi je na tem tečaju, ker ga obiskujejo predvsem moški, ker so zelo dobra družba. Ja, bomo kontrolirali malo ženo, da ne brska kaj tam po njih. Najbolj je bilo slišati z tiste skupine 15 ali ne vem, koliko nas je bilo, mene pa njeha ven. In takoj sva se dobila na tisti valovni dolžini, jezikovni valovni dolžini, pravim jaz, ne. Tam se te spomnim najbolj knjige in ko je bilo knjige, viš, tu je zame knjige, ne. Za branje najbolj so me naučile sestre, one so dosti brale, ne. V šoli me niso toliko navadili, mislim, v šoli je bilo bolj tisto prisiljeno, ne, da doma je pa bilo dahači vse okop, ne, sem tudi videl, da se zamenijo stari in pa so me tudi one začeli nositi tudi knjige same domov, ne. Nekateri mislijo, da ne znajo brati, potem pa, ko primejo enkrat knjigo v roke, spoznajo, da temu ni tako. Mi smo v programu Knjige so zame, se poleg tega, da smo brali knjige doma, se o vsebini knjige pogovarjali tudi na naših srečanjih. In Simon me je presenetil s svojo radovednostjo. Ja, no, so kar velike spremembe. Ima ful v knjige, hodi ful v knjižnico. Željo po depjere, na računalniki se rad uči in tako. No, se je kar prej ni bilo nič za to, no. Niti ni vedel, kako in kaj. Da lahko tudi v knjižnico gre, dobi kartico, si sposodi knjige. Jaz večkrat tudi, rečemo, berem na glas, ne, tako da se tudi izboljšujem, ker berem na glas, ne berem samo potihoma. Se izboljšujem tudi branje, ne, bralne sposobnosti. Di cosa parli? Di cosa sei? Ja, ko je bil na Lipi, ni nič drugega delal, je hodil sam delat. Zjutraj vstal, šel delat, prišel domov,
televizija, večerja. Tudi ne bilo ne vem kako dosti zbranja, ker smo imeli take unike za delati in tudi cajta ne bilo in se je bralo bolj po redkam. Mislim, bral sem, a bolj po redkam. Učimo se vse življenje. Učimo se na delovnem mestu, učimo se doma, učimo se kot brezposelni. Svet se spreminja in s tem se spreminjajo tudi naše potrebe po učenju. Pomembni postajajo računalnik, digitalni fotoaparati in pametni telefoni, vse več pa rabimo tudi tujega jezika. Vse bolj si moramo pomagati in se povezovati, ob tem pa spoštovati drugačnost. Vsak dan tudi iščemo priložnosti, kako svoje znanje unovčiti. Sodobni svet postaja svet novega učenja odraslih. Ta nova znanja so zaobjeta v 8 temeljnih zmožnostih. Vsak mora obvladovati materni jezik. Brez tega se bomo težko znašli v sodobnem svetu. Tudi osnove tujega jezika nam rešijo marsikatero težavo v življenju, vsaj na počitnicah. Matematična kompetenca in osnovne kompetence v znanosti in tehnologiji govorijo o računanju in trendih v tehnologiji. Redko kdo lahko danes živi brez uporabe računalnika, to znanje zaobjema digitalna pismenost. Koristno je spoznati, kako se sami najlažje učimo. Povezovanje je tisto, kar nam prav tako marsikdaj olajša življenje, to so socialne in državljanske kompetence. Samoiniciativnost in podjetnost je v vsakem izmed nas, samo najti je potrebno lastno znanje, ki za nekoga pomeni rešitev. In še, temeljna zmožnost, kulturna zavest in izražanje zaobjema ustvarjalnost, umetnost in kulturo v najbolj splošnem smislu. Poglejmo si nekoliko pobliže temeljno zmožnost učenja. Učenje učenja pomeni, da smo se sposobni učiti in vztrajati pri učenju. Učenje ni samo branje knjig, ampak tudi pridobivanje znanja z področja novih tehnologij ali recimo kuhanja. Vsebina nas mora zanimati. Če zaupamo vase, se lažje naučimo novih stvari. Tako bomo v življenju uspešnejši. Obvladovanje lastnega učenja pomeni, da poznamo in razumemo načine, ki nam najbolj ustrezajo. Raje poslušate, berete ali gledate. Tudi iskanje odgovorov na takšna vprašanja je učenje učenja. Učenje obvladamo, kadar temeljito razmislimo o namenu in ciljih učenja in vztrajamo pri učenju dalj časa. Postopno si vse bolj zaupamo in pridobimo občutek, da lahko sami rešujemo probleme, ki nam jih življenje zastavlja. Poglejmo, kako se zmožnost učenja izraža v Simonovem življenju. Na začetku sem rabil malo pomoči tudi v knjižnici, ker tu dolgo nisem hodil. Je bil kar precej strokovne literature za iskati, samo vprašati. Zdaj se pa že znajdem sam. Na dan lahko približno 4-5 ur, neprekinjeno. Pa žraba malo premora, ja. Če se vse naenkrat, polje tudi zmešam pojme in rata je namenještra po domače ven. Na začetku sem se lotil, sem skoraj 3-krat mogel odvršiti knjigo in je caj malo ven na zrak, ma tako malo zbestriti z glavo. Zdaj pa zdržim, ja, zdaj pa zdržim in zanimivo, da se tudi stvari si zapomnim. Elevate, dvigniti, dvigati, višati, nekaj hudo hribe pa prav vse odmislim, Zato, če bi zašel študirati še v hribih, si bi še sprehod uničil, Čeprav, ko se pa spuščam dol, proti domi, pa začnem študirati, da zdaj bi bil že sed, da bi se malo učil in malo pogledal, Jaz se načrtujem dan, ponavadi tako, zjutraj najprej vstanem, normalno, pa normalno se eno kavico skuham, to je že tista bolezen in navada. Pa grem najprej na en pohod, ta prvo zjutraj, mislim, odvisno od vremena, In polje pa pohodi, se še malo mirim in polje se pa že spravim malo knjigami učenjem, Sam ne jamam vse hkrati, ampak po posledkih. Danes sem pa itak slučajno to, ker moram še na stvari pogledati, ker sem jih včeraj pozabil pogledati. In tudi pametno je bilo, da sem prišel, ker ponavadi tudi tistih knjig, ki jih iščem, jih tudi dostikrat ne. Nekatere stvari mirijo hitro zapomnim. Najbolj problematične so pa kakšne datumi, kakšne letnice zgodovinske in tako. Tisto dela malo probleme in če ne povežem s kakšnim dogodkom, si ne zapomnim. Ponavadi si pomagam pa tako, da si s kakšnim dogodkom povežem in
ostane spomini. Ne. In ponavadi, ko se učim tudi hodim gor in dol, z veskom v roki in se tudi na glas ponavljam stvari. Ne. Več ali manj sem brez glasbe, ja, imam rajši tišino. Ker če nije, me zmeša vse v kop. Poješ nešto glasbo študirati in pa zabavim, ker sem se učil. Ne. Mislim, me dekoncentrira me. Pa ponavadi si, rečemo, svinčnika se počrtavam, ne. Ta glavne stvari, glavne kontaktne stvari. Ne. In potem se pač tudi zapišem na posebne lističe in delam tudi, imam eno tako mapco in se spravim noter. Tako da, ko ponavljam, da tudi vem, ki ima, če slučajno se ne zapomnim, ne, še enkrat pogledam tisto. Ja, najbolj sem uspešen, če ponavljam, rečemo, da se lutam en dan prej, da se lutam popoldne, rečemo, in da ponovim pozvečer, ne, in potem tisto snov, ki se jo ponavljam popoldne, jo še enkrat zjutraj preden grem. To je najbolj mi stane v glavi. Najbolj mi stane v glavi lik jutranji čas, preden grem. Ne. Ker sem bil na Lipi, nisem toliko opravka z računalnikom, ne, strašno malo. Ne. Tako da mislim, glavne funkcije, verjetno trupkovnica, tu je bilo, vse ostalo je bilo pa brezskromno. Ne. Če kaj rabim, tudi poiščem na internetu, rečemo, te stvari. Ne. In se tu še vse spopolnjuje, tako da gre še naprej tu. Ne. Zdaj trenutno zame zadosti, kar rabim, zdaj drugo pa še pa šlo. Ja, Simon je dober sosed, zmeram prijazen, zmeram pripravljen, če ga karkoli prosimo, zmeram je na usluho. In tako, nimam nobenih problemov tle, se zmeram hvalim, da živim v krasni soseski, nikoli neč ne pojamra, zmeram je vesel, ogromno hodi, 2krat na dan na goro, jaz ga vidim samo, ko pride, pravim, živijo Simon, kako si že prišel z pohoda. Tako je izgubil službo, ne, obljudal chcet, pa bil skozi doma in potem se začel hoditi na goro, je shujšal. Hodim približno leto in pol. Vidite, je utaš v oknu, ponavadi je vsak dan gor, da se ne moramo iti popoldne gor. Sem hodil zato, da bi malo shujšal. To je bil prvi tak vzrok, da sem hodil kaj gor. S časoma sem ugotovil tudi, da tudi zaradi same narave se mi splača hoditi. Sem se tudi večkrat ustavil, sem videl lep razgled dol. Sem se skoraj že malo zaljubil v to stvar. Na teh poteh sem se naučil pač par zanimivih stvari. Rečemo, po hodništvu nisem imel pojma, kako se tu obnašaš v hribovitih krajih. In pa tudi pohodnike srečavaš, sorodne duše. Zdaj, trenutno sem še samski, imam pa nekaj na obzorju, na opazovanju. Bomo videli, kako bo prišlo, kako se bo steklo stvar. Pa je v plani, pa je. Mislim, da na obzorju je že na vidnem polju, po domače. Najbolj me je bil pa strah, ker so me poslali delati spet za večarja. Nisem še poznal komand. Prav nekaj novega je bilo, nek strah me je primil. Večkrat, ko sem vozil večarja, boljše je šlo. Tečaj za večarja je bil prvi izobraževalni program, ko sem zapisal srednjo šolo. Nekaj sem ti prinesel. Ključe od tvojega Miškota. Moja Miškota, no, zdaj bomo palili. Temu večarju sem dal ime Miško, jer takrat je bil še nov, ko so ga ravno nabavili. O, Miško, da gremo. Spoznal sem, kar se tiče učenja, že takrat, da bi bil sposoben se učiti in narediti tudi kakšno izobrazbo. Ta občutek je bil nekaj novega, nekaj posebnega. Podal sem se v neznane stvari, nisem vedel, kaj bi. Pač zanimivo je.
Če me pa vprašate za danes, če bi imel takrat današnjo pamet, po domače rečeno, bi pa verjetno končal šolo, ja. Če bi imel izobrazbo, verjetno bi precej bolj hitro bi dobil službo. Ko sem začel sam po sebi razmišljati, sem se počutil večkrat tudi osamljen. Nisem imel družbe, nisem imel kontakta in tu me je pa precej pripomoglo tudi z očetove strani. Oče je imel družbo in večkrat tudi tako sem hodil z njim. In tam se je začelo porajati, da se morda pa ne slabo, da se človek malo posmeje pri mizi in kakšen kozarček tudi spije. In tako in se pomeniš, mrsi kakšne stvari. Vržeš tudi tisto, rečemo stvari, ki te težijo, tudi vržeš ven in ti precej si olajšaš dušo. Zelo težko sem se spravil knjigam in zapiske delal in sem je zelo vse kude mečen čas proč. Več ali manj sem trmaste narave. In najbolj vztrajen sem tem, da ker se odločim, da se bom učil, se grem učiti takoj, brez pomisleka. Pač brez izobrazbe in brez učenja pač ne gre. Sem se naučil pa tudi metodike učenja, kako se uči. Vmes sem tudi pomislil, da se tudi drugi učijo drugače. Zakaj ne bi jaz šel po sistemi, ki meni ustreza. Vidim po uspehih, vidim, hitro si zapomnim, hitro kapiram stvari. Zdaj sem pa učitelj lepo, prvič grem na obisk, grem več ali manj vsakdansko do njega, tu pa zato, ker je moja edina opora, ena hrbtenica je, en način vzgoje. Mislim, da Simon je tak, če je po meni, se moj, da je dober karakter, priden za delati. Vidim pa zdaj, ne zdaj, že eno leto nazaj, ki je začel hoditi dol v neko šolo. Jaz sem jezdal niti, za kje se grije, kam fant hodi. Po enkrat prej hodim naprej, moja glava neče biti trda, mora naprej, da se bo kaj izučila. Moja želja za učenje ima velike razpone. Sam ne vem pa, če je tu vse dosegljivo. Jaz se temu čudim. Kuda pa prijel za učenje? Tudi gremo se računalništvo, ne vem, kaj se vsi učil. Željo pa imam tako kartografija, ta veda me zelo zanima. Risanje zemljevidov, pa helikopterski posnetki, kako oni ponaredijo pot po zemljevidi in poslikave in računalnike stavijo in take stvari. Doma je bil polno mizo knjig, se učil, da bo imel ena perspektiva v življenju od tega. Tu je moje upanje, se njegov je še hujšnje. On še več verjame v to, da bo enkrat dobil nekaj. Če je priden, bo to delal. Če pa pridnosti ni, gori je staršem, ali pa gori je državi, ali pa občini, socialni. Tako da je treba izkoristiti prilike, ki so. Tu pa sporočam vsem. Vem, da je težko biti brezposeln, sem tudi sam. Treba iti naprej. Tu je pa moje sporočilo. Živo, zmagali smo! Ja, hvala Bogu. Tako kot Simon, tudi vsak od nas razvija svoje znanje in lahko izboljša učinkovitost učenja. Ponovimo na kratko, v 10 korakih, kaj smo izvedeli o učenju učenja. Učenje učenja je sposobnost učiti se in vztrajati pri učenju. Pomeni tudi, da se zavedamo svojega učnega procesa in potreb po učenju. Tako nadgrajujemo in izboljšujemo svoje obstoječe znanje in izkušnje. Učenje učenja pomeni tudi, da vemo, kako in kdaj se nam ljubi učiti.
Znamo poiskati podporo in nasvete v zvezi z učenjem, če jih rabimo. Z izboljšanimi načini učenja pridobivamo uporabno znanje za pisanje, branje, računanje in uporabo računalnika. Zaradi novih znanj razvijamo nove spretnosti. Temeljito razmislimo o namenu in ciljih našega učenja. Pomembni sposobnosti sta tudi samodisciplina in skupinsko delo. Temeljna zmožnost učenja nam da občutek, da lahko probleme rešujemo sami. Pravzaprav vsem ženskam ali pa vsem moškim, ki so brezposelni, ki nimajo izobrazbe, jim sam eno stvar, ta glavna stvar, da jim bom povedal, in tu je, da ne smejo izgubiti upanja, to je prva stvar. Druga stvar, ne bo vztrajni. In tretja stvar, ne jih biti strah, če so vabljeni na kakšen tečaj, na kakšno izobraževanje, ker je zelo zanimivo in se veliko stvari se odnese z teh tečajev in pridobiš veliko znanja. Lahko ti pa to znanje tudi pomaga, da se lutiš sam s kakšnimi podjetnimi stvarmi.